Gaber in Jure sta učenca glasbenega centra Do Re Mi. Vanj sta vstopila kot 4-letnika, danes pa njun glasbeni talent osuplja in navdihuje. Jure igra na tolkala in je velik ljubitelj skupine Queen in njihove glasbe. Tukaj imam risbe od kitar in skupine Queen. Tukaj sem narisal take glavice. Tukaj imam CD-je, vse. Tukaj imam take majhne bobne, ki so jih zatem naredila. Pa še to vinilko, potem še tukaj bobni iz Lego kock, to palico, če kdaj po našem Freddie Mercuryju, pevca skupine Queen. Tukaj imam eno tako majhno kitaro, pa tukaj imam iz kartona narejen klavir, tukaj imam koledar za to leto, knjižico, če sem si kaj hotel izmisliti. Njegov najljubši član skupine pa ni bobnar, kot bi pričakovali, ampak kitarist Brian May. Kitarist ima tako lepo kitaro, imenuje se Red Special, ki sta jo z očetom naredila, pa seveda kitarist je tudi bil astrofizik. Glasbeni center Do Re Mi deluje že več kot desetletje, v njem pa je trenutno 160 učencev, 18 med njimi je otrok z avtizmom. Za mnoge izmed slednjih bi bili sprejemni izpiti v glasbene šole nepremostljiva ovira, v Do Re Mi pa jim najprej odprejo vrata v pripravljalni program, nato pa v glasbeno šolo. Tudi Jure in Gaber sta tako vstopila v svet glasbe. Kako zelo jo imata rada, pove tudi Juretov odgovor na vprašanje, koliko časa vadi doma. Toliko, kar mi srce poželi. Ali Gabrov, kako rad je glasbenik? Od 1 do 100 bi jaz ocenil 111-krat. V glasbenem centru si ves čas prizadevajo pridobiti tudi odlične glasbene mentorje. Eden izmed njih je Gregor Plamberger, Juretov mentor. Pred prihodom v Do Re Mi ni imel izkušenj s poučevanjem otrok z avtizmom. Zelo pomembno se mi je zdelo, ko so mi povedali, da naj me ne bo strah, pa da naj teh otrok ne tretiram, kot da so drugačni, ker v bistvu niso. In sem se pol naučil, da pri njih je zelo pomembno, da zgradiš odnos, ne tak učitelj-učenec, ampak da bazira bolj na prijateljstvo, da se gradi nek tak prijateljski odnos, bolj poglobljen, kar pomeni, da mene zanimajo še ostale stvari pri teh otrocih, kaj se z njimi dogaja, kaj jih zanima, s čim se še ukvarjajo poleg glasbene šole, in gre pol za neko tako izmenjavo v bistvu tudi občutkov vseh teh stvari. Gregor je učitelj na 3 glasbenih šolah in zaprisežen ljubitelj metalne glasbe, saj igra v več tovrstnih skupinah. Kako to vpliva na njegovo poučevanje glasbe? Predvsem bi rekel, da me bolj odpira. Nimam tega strogo pristopa, samo klasična glasba. In se trudim tudi pri otrocih to širiti. Da jim pustim, da se odločijo, da najdejo muziko, ki jim je všeč, ki jim daje energijo, pa da zaradi te muzike pol lažje igrajo, oziroma bolj z veseljem igrajo tudi stvari, ki so nujne, rečemo, za pouk. In kako sta z Juretom našla skupno rdečo nit? Se mi zdi, da ravno to, da me je zanimalo, kakšna glasba mu je všeč. In na začetku je bil on v tej bolj narodno-zabavni Avsenik Modrijani, in smo to že zelo hitro na ure vključila. Kar pomeni, da je Jure prišel na uro z že pripravljeno skladbo, ki ni imela nujno bobnov, in smo jo igrala tudi na uri. Da ni bilo občutka, da je to nek ločen proces, da zdaj, ko on pride na uro tolkal na glasbeno šolo, da je to nek drug svet, da tista muzika je pa, ne vem, za doma. Jure se je na svoji poti raziskovanja glasbe nato navdušil nad Queeni. Jaz ne vem, rock and roll najboljši, ta vrsta glasbe je najboljša. Kaj pa njegov mentor? Jaz sem tudi bolj rocker, tako da ne bom tajil, da mislim, mi je bilo to zelo všeč. Videl sem pri njemu, koliko mu je to še dodatno odprlo, dalo mogoče več energije, tudi za ostale stvari. Sprostil se je,
našel je nek smisel, kako se lahko on zdaj izraža s tem, ko je videl ta rock'n'roll pristop, no, k igranju, k nastopanju. Ja, ne vem, s takim večjim žarom je začel vse skupaj. Gaber igra na klavir in pozavno, poje in igra v orkestru. Poleg tega pa aranžira tudi glasbo. Pišem aranžmaje, ja, recimo, zelo rad pišem iz Johna Williamsa. Kdaj tudi pišem tako, kakšne svoje skladbe, čisto sam zase. Ampak večinoma tudi za orkester, recimo ne samo za ta orkester, za te inštrumente, ampak tudi za recimo kakšne simfonične orkestre bilo. Za šolski orkester pripravlja skladbo Fly to Neverland Johna Williamsa. Flavta, klarinet, saksofoni, ksilofon, pozavna, bobni, bas kitara. Pri pripravi skladbe za orkester Gabra usmerja njegov mentor Blaž. Gaber mi prinese na uro oziroma pošlje preko e-maila in nato jaz v svojem programu pregledam. Večinoma že vse stvari bolj kot ne čist super napiše. Pogledamo predvsem recimo obsege inštrumentov, kot so saksofoni. Zdaj trenutno smo ravno gledala aranžma za Fly to Neverland in smo recimo sam pri saksofonih določene tone popravila, ko so bili malo previsoko napisani. Načeloma je pa vse, tako kot sem rekel, že vrhunsko bilo pripravljeno. Pa lahko mogoče malo pokaževa tudi, malo spustiva, kako se to sliši, en delček. Nad delom svojega učenca in nad njegovo motivacijo je navdušen. Moram reči, da pri tem bi rekel kar v bistvu vse, kar mu rečem, on kar, če bi rekel tako, požira, ne. In res upošteva, takoj ko pride domov, čez pol ure že vse popravi in mi že nov aranžma pošlje. In mislim, da ga res to zelo motivira in da res čuti to glasbo. V bistvu redki so taki učenci, ki to res čutijo in delajo v bistvu iz lastnega interesa in veselja, in da jih to res v bistvu vsakodnevno motivira. In to mislim, da Gabra zelo motivira in ima neko vodilo pri ustvarjanju, tudi pri inštrumentu ga to motivira, da pol tudi na pozavni in na klavirju te skladbe tudi igra, poleg ostalih.
Blaž meni, da ima celostna glasbena vzgoja po pedagoških pristopih Edgarja Williamsa, ki jo izvajajo v Glasbenem centru Do Re Mi, velik vpliv na prepoznavanje in razvoj mladih glasbenih talentov. Mislim, da je to zelo pomembno, sploh pouk solfeggia, ker tudi Gaber ima absoluten posluh. On mi na začetku ure mu rečem zapoj ton C in on ga brez kakršnega koli inštrumenta on zna recimo ton C zapeti. In tudi ostale tone in to je recimo sploh pri trobilih zelo pomembno, pa seveda tudi pri aranžiranju in vseh ostalih zadevah, kar se glasbe tiče. Mislim, da bi bila velika škoda, da ne bi tak talent, ko ga ima Gaber, izkoristili in to razvili. In tudi jaz podpiram vse ideje, ko jih Gaber na urah, v bistvu vse, kar mi izreče in pripravi, ga jaz v bistvu ne zapiram, ampak odpiram. Ima tudi včasih kakšne take čisto inovativne ideje, pa mu pustim 10 minut na uri, pustim temu odprtemu prostoru, da ima Gaber tudi možnost neke svoje stvari razvijati. Ne, da bi jaz rekel, to moraš in konc, ostalega pa ne. Gaber ima poleg absolutnega posluha, nespornega talenta in motivacije tudi jasen cilj, kaj hoče doseči. Gaber ima zelo rad, se pravi, čim več materiala, čim več novih skladb, ker zelo hitro prebere in tudi ritmično mu je takoj vse jasno. In tudi jaz sem ga v bistvu vprašal, kaj je njegov namen. On ima že zdaj nek jasen cilj, kaj bi on rad postal, ne. In to se mi zdi tudi zelo pomembno, da ga pol skozi celotno izobraževanje ga usmerjamo v neko točko, kamor bi on rad prišel oziroma bi jo rad dosegel. Ker mislim, da on ravno zaradi tega tudi vse te stvari, jaz tudi malo sebe v tem vidim, ne, ko tudi aranžiram, igram inštrument, in Gaber se sam najde v tem, se pravi, da bo nekoč res glasbenik v celoti. Ne mogoče sam pozavnist, ampak res nek glasbenik celostno gledano. Zelo dober glasbenik. Jan Pušnik je še študent. Za svoj solistični klavirski nastop s Simfoničnim orkestrom RTV Slovenija pa je lani prejel študentsko Prešernovo nagrado Akademije za glasbo. Prvo leto učim na Do Re Miju in v bistvu lahko rečem, da je to en izjemen center, ki se zelo posvečajo razvoju vsakega otroka, tudi otrokom z različnimi težavami, tako kot je avtizem, pa tudi slepi učenci, učim enega slepega. Tako da to mi je zelo všeč, da ne diskriminiramo otrok. Letos je Gabrov učitelj klavirja. Zdi se mi izvrsten učenec, predvsem iz vidika muzikalnosti, je zelo muzikalen, ima zelo razvit posluh, je tudi zelo delaven, zelo redoljuben in delaven, iz ure v uro dela res neverjetne stvari. Vse, kar se dogovorimo, v bistvu doma zvadi in je na naslednji uri tako, kot mora biti. Glasbeni center Do Re Mi, katerega direktorica je Nuša Pibar, je že več kot desetletje prostor zaupanja in ljubezni. Prostor, kjer odpirajo vrata svojim učencem, da si jih ti vsak po svoje odpirajo v širni svet. Prostor, kjer so učenci lahko to, kar so, in se jim zato, da bi bili sprejeti, ni treba spreminjati. Prazen dan, navaden, tih in zaspan,
Že zjutraj sem povsem očitno zdi, da bi bolje bilo, če ga ne bi bilo. Sama žalost, sami bivši ljudje, le še marketing in deficit srca, nobenih vicev več, vse vreme je za vraga. Ko pa prideš ti, se nebo mi razjasni, kakor da letim, sebi sam se imeniten zdim. Ko pa prideš ti,